Pred nami je zdaj nova naloga in sicer pravi naslednje. Poštna znamka stane 0,44 evra, koliko bi stalo 1000 znamk? Se pravi, ena znamka, ali pa bom z drugo barvo naredil, takole. Ena znamka stane 0,44. Lahko rečemo tudi, da stane 44 centov, ne? Ker cent pomeni ena stotina. 44 stotin, en evro je sestavljen iz stotih stotin, 44 stotinov je pa 0,44 evra. In nas zdaj zanima, koliko bi stal 1000 znamk. Seveda, razmišljanje, ki se skriva tukaj v zadju, je, da moramo mi tole pomnožiti s 1000. Ampak zdaj si bomo ogledali eno zelo tako, kako bi temu rekel, fajn lastnost decimalnih števil. Vprašimo se, koliko bi stal 10 znamk. Ja, 10 znamk bi verjetno stal 10-krat tok. Ampak odgovor je, da se samo tale vejica se premika skozi v desno. 10 znamk bo stal 4,4 evre. Tale vejica se premakne semle. Zdaj se lahko vprašamo, koliko bi stal 100 znamk. Po tem pravilu se mora vejica premakniti semle. In 100 znamk stane 44,0 evra. In koliko bi zdaj stal 1000 znamk, če bi šli po isti logiki, ja, bi mogel zdaj spet decimalno vejico prestaviti semle in 1000 znamk bi stal 440,0 evra. Se pravi, vidimo, da se decimalna vejica se skozi premika za eno mesto v desno. No pa dajmo to, se pravi, v matematiki ne smemo ničemur kar takoj verjeti, ne, dajmo to preveriti, a je to res. Se pravi, najprej imamo eno znamko, ki stane 0,44 evra. Koliko bi stal zdaj 10 znamk? Se pravi, rečemo krat 10, pa gremo to zračunati. Se pravi, najprej imamo 1 krat 4 je 4, 1 krat 4 je 4, 1 krat nič je pa itak nič. Nič krat 4 je nič, nič krat 4 je nič, nič. In tole zmnožimo in pride nič plus nič je nič, 4 pa nič je 4, in 4 pa 4, 4 pa nič je 4. No in zdaj pogledamo, koliko decimalnih mest imamo. Imamo dve decimalni mesti, ne? Ena, dve, tukaj pa ni decimalnih mest in tudi tukaj pomeni, da imamo dve decimalni mesti. Rekli pa smo, da nič lepo navadi takole ne pišemo, ampak vidimo, da res, ne? 10 znamk stane 4,4. Dajmo pogledati, koliko stane 100 znamk. Krat 100. Intuicija je čisto ista, oziroma postopek je enak. Najprej 1 krat 4 je 4, 1 krat 4 je 4 in 1 krat nič je nič in potem še takole nule in gremo zdaj tole sešteti, se pravi nič, nič, 4, 4. Preštejemo, koliko je decimalnih mest, imamo dve decimalni mesti in res vidimo, da 100 znamk pa stane 44. No in zdaj, da bomo jasno pokazali, ne, da 1000 znamk stane 440, imamo 0,44 krat 1000 in rečemo 1 krat 4 je 4, 1 krat 4 je 4, 1 krat nič je pa itak nič in potem še nič, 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 nič in nič, nič, nič. In imamo rezultat, nič, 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 4, 4. Preštejemo, koliko je decimalnih mest, dve decimalni mesti, ena, dve, in res 1000 znamk stane 440. Se pravi, pravilo, kadar imamo opravka s takimi desetiškimi, ne, ena, deset, sto, tisoč in tako naprej, samo premikamo decimalno vejico, za tok mest, kot je ničel. A ne? Se pravi, klele, ko smo množili s 1000, se je tale naša vejica premaknila trikrat. Se pravi, ena, dva,
tri premike naredila in smo prišli do ta pravega rezultata.